Solarna vas je projekt, ki je nastal na strojni šoli Šolskega centra Ptuj. Solar Village je vključen v program Erasmus+ in bo trajal do konca leta 2025. V začetku meseca junija je pričela delovati solarna vas, ki je locirana v bližini kotlovnice javne službe Ptuj na Volkmerjevi cesti na Ptuju. To solarno vas so postavili dijaki strojne šole Šolskega centra Ptuj s pomočjo učiteljev šole in lokalnih podjetij. Sam namen solarne vasi je, da prikažemo, kako lahko z senčili zmanjšamo električno porabo za klimatske naprave pa naprave, ki nam dejansko hladijo prostore. S tem bi radi pokazali, pač, kako smo lahko bolj varčni z električno energijo. Za solarno vas so bili izdelani kubusi iz stiropora plošč. Eden od kubusov je imel nameščeno senčilo, medtem ko so bili drugi brez senčila. Kubusi dejansko predstavljajo kot hiše, prostore v hiši, ki imajo potem tudi okno in potem glede na smer neba ima tudi vsako zunanjo senčilo, notranjo in eno je brez senčil, da lahko primerjamo vpliv temperature in tudi sonca na temperaturo v notranjih prostorih, pomeni, kateri del hiše je v določenem obdobju najbolj obremenjen temperaturno. Torej, konkretno v vsakem kubusu je noter postavljen senzor, kateri je priklopljen na centralno pač vezje, na katero zbira podatke. Presenetljivo za nas je bilo, da najbolj obremenjena stran je zahod. Se pa kaže, da so zunanje senčila trenutno najbolj kvalitetno za samo senčenje prostorov. Projekt je ekološko na vse pomemben, saj želijo raziskati možnosti zmanjševanja porabe energije za hlajenje prostorov s pomočjo ustreznih senčil. V ta namen izvajajo tudi meritve temperature kubusov. Rezultati so, bom rekel, nori, lahko rečem, zaradi tega, ker dijaki, ko smo vprašali dijake, so najprej pričakovali, da bo najbolj obremenjen toplotom obremenjen kubus proti jugu. Ampak rezultati so pokazali, da je najbolj obremenjen toplotno kubusi so proti zahodu, kjer je pomeni kubus z zunanjim senčilom in kubus, ki nima senčila, je temperaturna razlika tudi več kot 30 stopinj Celzija. Pomeni kubus z brez senčila imel tudi 65-68 stopinj, ki pa tisti s senčilom pa je prišel do 30 ali 32 stopinj. Strojna šola Šolskega centra Ptuj se je prijavila s projektom Solar Village v program Erasmus+. V tujski šoli je bil projekt odobren in zanj bodo prejeli 250 tisoč evrov. V sklopu projekta Solar Village ob strojni šoli sodeluje še tehnične šole iz Portugalske, Latvije, Turčije, Srbije in Italije. Pred časom so bili dijaki v spremstvu učiteljev na prvi predstavitvi in postavitvi solarne vasi v Bragi na Portugalskem. Radi bi vključili čim več držav, da čim več ljudi zve glede tega. Na sami Portugalski smo torej začeli vse skupaj z njihovo ekipo, smo postavili prvo solarno vas pred njihovo šolo. Tam se bojo v kratkem tudi začele konkretne meritve, ki jih bomo potem zbirali. Partnerjev je pa potem več, zaradi tega, ker smo hoteli eno šolo na zahodu, eno na severu, na jugu, na vzhodu, pa potem še v centralni Evropi. Poleg tega pa še imamo pač partnerje, podjetniške partnerje, ki so podjetje Zase in podjetje Devesoft, ki nam konkretno pač omogočajo in nam zelo pomagajo pri samem projektu. Po zaključenih postavitvah solarne vasi na vseh predvidenih lokacijah se bo projekt Solar Village prihodnje leto zaključil na Ptuju z večdnevno konferenco vseh partnerjev in postavitvijo končne solarne vasi.